Tako sem jaz si predstavljal in sem dobil razna besedila, ki bi jih tukajle v izvečkih kakšen stavek prebral in ga vam ponudil, da poveste, kaj si o njem mislite. Tukaj imam govor Milana Kučana na Trgu Republike v Ljubljani 9. maja 2015. Namreč, v kakšnem svetu živimo? Govorili smo o tem, da bi morali z veliko pripravljenostjo razumeti to, kar nam drugi pripoveduje, in z veliko vztrajnostjo, da bi povedali to, kar imamo mi zapovedati. Če pa vi poslušate, kaj se danes govori na javnih postajah, na radiju, televiziji, pa tudi v nastopih, ne? Lahko rekli, da je za vsakim nastopom, ki je opravljen, je bilo povedanih nekaj 10 stavkov, ki so nesprejemljivi. Ne samo politično nesprejemljivi, ampak vsebinsko. Če bi tisti človek, ki je tukaj govoril o neki etični stvari, o neki moralni stvari, pa je uporabil besede, ki so nevzdržne. Če to situacijo spremenite v neko gospodarsko situacijo, potem bi lahko rekli, da bi s takim načinom nastopanja imeli še več težav na tem področju, kot jih v resnici imamo. Tukaj pravi ta stavek. To so seveda stavki, ki niso resnični. Gospod Kučan pravi, ni mogoče pokoriti naroda, ki se zaveda pravičnosti svojega boja. Dobro vemo, zakaj, čemu služi ta stavek. Ta stavek služi poveličenju enobeju. Sam po sebi je pa problematičen, ni resničen. Potem govori o pluralistični, osvobodilni narodni organizaciji. Vsi vemo, da ta stavek ni v celoti tak, da ga lahko uporabiš v javnosti. Potem govori o uporu in pravi zanj, da je bil zgodovinsko, politično, daljnovidno in državotvorno dejanje. To ljudje, ki smo ta čas preživeli, poznajem mnogo o njem slišali, vemo, da te prvine, ki so tukaj nijansirane in tukaj postavljene, v celoti ne držijo. Ta upor, na katerega on misli, je vprašljivo, če je bil zgodovinsko, politično, daljnovidno, državotvorno dejanje. Hočem povedati, kaj se to, kar sicer vemo, ampak, ko začnemo enkrat o tem razmišljati in si to predstavimo kot trdno dejstvo, potem se vprašamo, v kakšnem nomosu besede pa živimo Slovenci. Potem drugi stavek. Slovenci smo bili evropski. Pomislite. S tem, kar so napravili, da so nekemu narodu, svojemu narodu so napovedali revolucijo. Slovenci smo bili evropski. Potem se moramo vprašati, kdo, za koga to velja. Kdo pa je bil protievropski? Bolševiki so bili proti Evropi v integralnem pomenu te besede. V integralnem pomenu te besede. Vidite, hočem reči, ko poslušate naše prispevke, naše nastope, je takih primer vsak dan na tisoče.
In lahko se še vprašamo, kakšne pa so posledice pri naraščanju samozavesti človeške, politične, ne vem kakšne še, pri takem narodu, ki se kar naprej sprašuje, kaj mu prepovedujejo. In še naprej, del slovenske politike ni zmogel moči za odpor proti okupatorju in je sprejel njegovo oblast in orožje. Lahko se vprašamo, da je ta del slovenske politike, pa je imel tisto moč, da je branil svoje napadeno življenje in proti barbarski vstaji, ki je imela za prvi cilj njegovo uničenje, vsaj politično. In še to pravi, da je treba pošteno pogledati na tisti podivjani čas. Jaz sem se tole zapisal, ali se je avtor že odločil, da bo to storil. Koliko je tega govorenja? Imam tukaj nek naslov besedila postbolševiških politikov. Izbral sem govor predsednika dr. Milana Brgleza na državni proslavi ob 70-letnici druge svetovne vojne. Da vam navedem nekaj primerov. Pravi za leto, tako začne, leto 1945. In evropsko celino je končno in v vseh polnosti objela svoboda. Človek se sprašuje, kakšno družbo s tem ustvarjamo. Kakšno državo? Kakšno pripravljenosti za to državo prispeva žrtve? In tako dalje in tako dalje. In pravi seveda, vprašanje pa kaj misli, Slovenke in Slovenci se niso vdali, res je, ampak v nekem drugem pomenu, kot bi ga on povedal, če bi ga prosili, da nam to razloži. Potem pride konec vojne, prišla je svoboda. Naši rojaki so bili polni veselja in zanosa, saj so lahko zadihali v svobodi. A v istih ljudeh je nastal tudi gnev, srd in sovraštvo. To se pravi, ko je nastopila svoboda, je nastopilo veselje, obenem pa gnev, srd in sovraštvo, ki je rodilo dejanja, ki so še danes neopravičljiva in zavržena. Tako, polno takih primerov je, ki pravzaprav človeka, ki posluša, ki je umno bitje, spreminja v nekaj, kar govornik nikako ne bi hotel, če bi ga vprašali.